problem psihično. Pa sem bil jaz fuken. To da miško, vedem tako. Dej laufi, no. Moc, moc. Hop, hop. Čau, čau. Sem copyright sem odpel. Ti pravi, da sem slikala. Njega fuken. Dej kjera miš. 5 minut, pol ure smo že gledali, stari. Kaj pa te nas imaš nič kogla? Ne vem, unen tam dol v centri bi pol, dve. Kako je rekla, kako je dol, 9 pa? Še 9 pa še nekaj. Samo moraš gledati. Sem je mami dole 20. 6, tam je 7, tam je pa 9, to sem začinil. Kaj si muč? Vidiš muco, zdaj pa bejš. Muc. Gremo.